Ova darči legenda, ej, kolega prijatelj, kako si kaj? Super zgledaš, zabalim kuglo. A mava kaj za jesti? Ne, če se boš tako obnašal, sigurno ne. A dej nehi, no, hecu sem se, veš, da si fulušen. V bistvu se svetiš, kam te danes spolirali. Svetiš se, kam te en špeh od nama. Špeh sem se zdaj spomnil, sem lačen. Ma kaj lačen, se strada, ko sem gor nekaj telovadil, pa me zanima mava kaj za jesti. Kakšen špehec, kakšno slaninco, kakšen lardo, kakšen trebušček, neki. Ne, mama pa gosta, ki se na vse to zelo dobro spozna. Na, pogledaj, boš videl. A če pogledamo pa dugo za jesti? Sem Janez Oblak, vodim podjetje Mesarstvo Oblak. Zrasli smo iz male obrtne delavnice v večje podjetje, katero danes predstavlja več kot 80 zaposlenih. Delujemo na slovenskem trgu ter delno tudi na izvozu, hrvaški, italijanski, nemški ter švedski trg. Za ocvirke potrebujemo hrpno, trdo slanino. Darko, ocvirke bo delo. Ocvirke in to uživo. Narežemo jo centimeter, centimeter po pol. Po narezanju je termično obdelujemo. Na to odlijemo maščobo. In ponovno jo segrevamo do 110 stopinjah, da izpari vsa voda in maščoba. Po hlajenju grejo na sejanje. Po sejanju dobimo dve vrste ocvirkov. Dobimo suhe ocvirke, kot jih poznamo, in dobimo drobne, te grejo pa za ocvirkov mas. S tem dobimo takšne ocvirke in jih malo posolimo, po želji, slanosti, ter okusimo. Sodelovanje z Lidlom gre v drugo oziroma mislim, da tretje leto. Prijavili smo se na Lojtrco domačih, ki je pokazala dober odziv, kar je pokazalo, da blago, kot je od svirki, se fino prodaja. Sam ta človek je pa res kralj, jaz videl sveži, hrustljavi od svirki in to direkt iz lonca. Darko, jaz sem se kar raznežil, kar čustven sem vratil. A ja ne, sam lačen sem, veš, velikrat mešam to dvoje. Kaj zdaj? A bo kaj skuhala?